Na odlični lokaciji, tik ob Dolenjski cesti v Ljubljani, si je sodoben dom ustvarila mlada družinica. Čeprav pot do nove hiše ni bila enostavna, pa dan danes s ponosom in zadovoljstvom lahko razkažejo svoj novi dom. Poleg zahtevnosti same parcele je nekaj posebnega tudi interjer hiše, ki ima zaradi lastnikov še to značilnost, da nagovori kar vse čute. Tale hiša pušča veliko prostora izčiščenosti, belini, svetlobi. Ampak po drugi strani se v njej velikokrat razlegajo otroški vik in krik ter von po odlični turški kavi. Dobrodošli le lučaj stran od središča Ljubljane, na zaželeni lokaciji, kjer je vsa potrebna infrastruktura na dosegu roke. Nekdaj so tu stali vrtički, ko pa so lastniki vrtnarjenje opuščali, sta lastnikova starša kupila posamezne vrtičke in jih združila v enotno parcelo. Dolga in ozka parcela je že od samega začetka predstavljala velik izziv za arhitekte, saj so bili številni prepričani, da gre za misijo nemogoče. Mlad par je tako oblikovanje arhitekture zaupal arhitektu Robertu Klunu, ki je zasnoval sodoben objekt, sestavljen iz dveh enokapnic z veliko zasteklenimi površinami. AJ in Matej, živjo, hvala, ker sta odprla vrata svojega čudovitega doma. Najprej me zanima, kako se je sploh spletla ta turško-slovenska zgodba. Kje sta se spoznala? Lepo pozdravljeni. Spoznala sva se v Turčiji, on je bil na izmenjavi in potem sem prišla tukaj za magisterij. Magisterirala sem na ekonomski fakulteti, potem sem dobila službo in sva naredila doma tukaj v Sloveniji. In je hitro prišlo do ideje, da bo Edže prišla v Slovenijo živeti in da boste tukaj naredila dom, ne pa vi v Turčijo? Trajalo je eno leto, da sva živela prvo ločeno, ampak potem je prišla sem študirati. Potem so se pa stvari tako razpletle, da sva ostala tukaj v Sloveniji, ja. Kakšne hiše sta si želela? Nič nisem imela posebnega želje, ampak notranje sem želela veliko beline, ker v Turčiji navajena sem, da imamo veliko sonca in tukaj pogrešam to. Zaradi tega imamo veliko oken tudi. In sem želela odprt dnevni prostor, da lahko vidim tudi otroci, kaj delajo. Tudi sem želela imeti veliko belo kuhinjo, ker z Matejem kuhava skupaj in tudi zdaj Ben pomaga, da imamo čistost prostora. Pogovarjala sva se predvsem, a bi imela dve ali tri dodatne sobe. Se pravi, dve otroški, pa ena dodatna, kot neke vrste kabinet, zato, ko pridejo njeni starši na obisk, so tukaj potem mesec ali dva in je fajn, da imajo neko svojo sobo. Zanimivo mi je, če prihajate iz Turčije, to verjetno ni najbolj značilna turška arhitektura oziroma notranjost. Ne, nič, ker v Turčiji živimo v stanovanju. Stanovanja so velika, napram Slovenijo, več kot 100 kvadratnih metrov. In imamo v stanovanji dve dnevni sobi, ena se reče salon. Salon je za goste. V Turčiji tudi imamo veliko vrat. In jaz ne maram tega. Kuhinja je ločena zaradi vonja. Izhodišče pri oblikovanju interjerja je predstavljal začetni tloris, kjer pa je bilo opaziti velik primankljaj shranjevalnih površin. V ta namen so med vhodnim prostorom in dnevnim delom oblikovali ustavljen sklop omar, ki z imitacijo lesa lepo dopolnjuje belino, obenem pa omogoča veliko prostora za shranjevanje. Sem so umestili tudi omaro za igrače, v kateri je varno shranjeno Benovo kraljestvo igrač, že čez nekaj mesecev pa se mu bo v igri lahko pridružil tudi najmlajši Lars. Nekaj posebnega so tudi, za izvedbo dokaj zapletene, tri ramne stopnice. Pred njimi je oblikovalka interjerja predvidela podest, ki predstavlja prvo stopnico in lepo poveže shranjevalni del, uporablja pa se tudi kot kotiček za posedanje. Zavidanja vreden rezultat je plod odlične energije, ki se je vzpostavila med oblikovalskim studijom Duxa Interjer, ki ga predstavljata Petra Gartner in Nina Puconja, ter mladim parom. Kot najbolje v besedi kar lastnica sama, Petra je še pred mano točno vedela, kaj hočemo v hiši.
Petra, kakšna je bila prva energija, ko ste se srečali z lastnikoma? Ste se takoj ujeli? V bistvu je bilo ta prva, čist prvi stik je bil praktično prek Instagrama. Ni bilo uživo, no, ampak potem, ko smo se pa uživo videli, je pa energija tako iztekla. Dejansko je bilo tako, da ko sem šla s sestanka, sem bila tako, oh, upam, da bom dobila ta projekt, ker sta mi tako simpatična. Barvni odtenki, predvsem prevladuje belina, ki pa se mi zdi, da ste vseeno uspeli nekako razbiti oziroma udomačiti. Kako ste to dosegli? Tukaj v bistvu izhodišče je bilo to, no, da pač Edge prihaja iz Turčije in tam je predvsem velik nasičenosti in enih barov in enih materialov in tukaj je bil velik odpor pred zavesami in tako naprej. In želja je bila po svetlem stanovanju, praktično nič barv. In tukaj nam je bil potem tudi izhodišče zelo pomemben, kako v vso to belino vseeno peljati neke topline in se potem tukaj zelo nežni odtenki v smislu osvetljenega hrasta, glih toliko mal, da pač mal naredijo kot neko ozadje, ne pa, da so v ospredju. No? Tako da v ospredju prevladuje belina. V resnici je Edge s to hišo hotela stran od Turčije, ven od tam, ne? Ker res ni nikjer zaznati niti kančka orientalskega. Dejansko je bilo tako, no, ko sem omenila zavese, je bilo sam to, ne, prosim, tako da v bistvu edina turška stvar je bila kava, ki smo jo popili. Na to ne. Tako da, in to dobre, ha? Zelo dobre turške kave. To je, ni se sestanek začel brez tega. No, tako. V prvem nadstropju se nahajajo spalni prostori. Spalnica je odprta in združena s kopalnim delom, kar daje vtis prefinjeno oblikovane hotelske sobe. Svoje pa doda še velika črna ugradna garderobna omara, v katero so vključena tudi vrata. Pod pohištvo se podpisuje mizarstvo Alič, ki je v plodnem sodelovanju z arhitekti ustvarilo vrsto inovativnih rešitev. V pritličju se tako notranja vrata v stenski oblogi predsobe nadaljujejo v omaro v dnevni sobi, ta pa se preko podesta in vgradne omare pod stopnicami preko stenske obloge navezuje naprej na kuhinjo. To je zahtevalo veliko mero natančnosti pri sami izvedbi. Podest, ki predstavlja podstavek za stopnišče, je mizarsko izdelan iz enakega materiala kot klop v predsobi in kuhinski pult. Temu primerno pa je odporen na vrsto udarcev in prask. V mizarstvu Alič pogosto sodelujejo z arhitekti, če je mogoče že med samim načrtovanjem interjerja, saj se s tem izognejo številnim nadaljnim izzivom in prispevajo k iskanju domiselnih detaljnih rešitev. V etaži sta tudi otroški sobici, oblikovani po meri malih nadobudnežev. Postelje so dvignjene na balkon, do njih pa vodijo praktične stopnice z veliko shranjevalnimi površinami. Poleg sta še otroška kopalnica in soba za Edgine starše, ki tu bivajo ob obiskih Slovenije. Interjer celotne hiše je izčiščen, kljub minimalizmu pa se prav vsak obiskovalec počuti domače. Sploh, ko zadiši po pravi turški kavi, za katero nam je lastnica zaupala pristen recept. Razlika je, kako kuhamo v Turčiji, je drugačen kot tukaj. Slovenci kuhajo prvi vodo, a ne, in potem dajo kavo noter, ampak v Turčiji kuhamo skupaj od začetka. Damo hladno vodo in potem kavo tudi skupaj in kavo potem kuha dolgo časa. Ne vem, če je različna okus, ampak za me je... Mi dvakrat zavremo, oni pa samo enkrat. Ja. Ekipa Ambiento bi to z veseljem sprobala. Ja, seveda. Ja, se da? Ja. Najlepša hvala za vanj pogovor. Ja, hvala. Hvala vam, da ste prišli.